Moj rekvizit je tukaj notri, pa in vas snema. Mogoče seveda moje ime, kot piše Peter Bratuša in sem režiser, direktor fotografije, vodim produkcijsko hišo Felina Film že 20 let. V zadnjih letih pa sem bolj iz potrebe, kot iz neke osebne želje, postal tudi scenarist. Zares je področje mojega ustvarjanja v glavnem v zadnjih 20 letih se je dotikalo oglaševanja, se pravi, delal sem reklame. Enih 250 jih je bilo in zaradi ljubezni do hrane in kuhanja tudi nekaj kuharskih oddaj, ljubezensko želodec, Ana kuha, zabeljeno pa ameriško. Naredil sem še nekaj kratkih filmov, v zadnjem času pa je moja največja zadeva, ki sem delal, nanizanka življenja Tomaža Kajzerja. Zelo me veseli, da so me organizatorji tega dogodka povabili na to srečanje, da lahko po 30 letih z vami delim enih par vprašanj, ki bi hotel sam v sebi postaviti, pa tudi vam. Moje vprašanje je, zakaj Slovenci ne maramo gledati slovenskih filmov? Oziroma, zakaj se v prvem slovenski besedi na televiziji, tako kot bi rekel ruski diktator, takoj primemo za daljinca? Po 20 letih naše države je filmski analitik Klemen Žun objavil tale spisek. To je 10 najbolj gledanih filmov v Sloveniji, se pravi do leta 2011. Številke so izjemne, če pogledamo 205 tisoč gledalcev, gremo mi po svoje, ta Miha Hočevar je naredil še en film na 10. mestu, za 48. mest naredil še, gremo mi po svoje dve za 100 tisoč gledalci in je sigurno najbolj gledan režiser v Sloveniji. Zares pa so to seveda absolutno blazne številke, če pogledamo, da nas je samo 2 milijona. Ker sem pa mislil, da se je gospodu Žunu tudi kakšen film izmuznil, sem šel pogledal še statistiko Slovenskega filmskega centra. To so podatki od leta 2008 in sestavil naslednjo lestvico. To so pa najslabše gledani slovenski filmi, katerih budžet presega 1 milijon evrov. Obstaja še par slabših, ki imajo mogoče po 200 gledalcev. In zares je zanimiva ta zadnja, čist ta desna kolona, kjer smo zračunali, kakšen bi bil vložek na gledalca, če bi to, ali pa kakšen je vložek na gledalca. Zanimivo je, da so na tem spisku tudi trije režiseri, ki jih jaz zelo cenim. Posebej žalostni zmagovalec te lestvice na 10. mestu film Heo, ki ga je naredil Jan Cvitkovič, ki je verjetno edini prepoznavni režiser tudi zunaj, ker njegova prva dva filma so bila nagrajena na 10 pomembnih mednarodnih festivalih. Ampak kaj nam ta lestvica govori? Moram še eno stvar povedati, nujno, da seveda gledanost posameznega filma zares nujno ne odraža kvalitete. Kadar primerjamo kakšno romantično komedijo ali pa komedijo nasploh ali pa mladinski film, v vseh državah na svetu boste našli isti rezultat. To so najbolj gledani filmi, bistveno bolj kot kakšne komorne drame, ki so pa tudi v redu včasih. Zares pa tist, kar mene tukaj pri teh številkah skrbi, da kadar vložimo v en film 1,5 milijona in ga vidi par tisoč gledalcev, da je mogoče s tem nekaj narobe, da nekako čakamo, da se nam bo nekaj zgodilo, neko srečno naključje, ki pa to verjetno, jaz upam, da ni, ne? Da se mogoče da kakšno stvar tudi malenkost naprej zamisliti. Leta 1991 smo snemali film Babica gre na jug. Režiser in scenarist Vinče Vokanždovar je na enem japonskem natečaju, prav hecnem, dobil za realizacijo svojega filma 250 tisoč dolarjev. Ko smo teh 250 tisoč dolarjev prinesli v Slovenijo, so nam starejši kolegi, producenti rekli, da seveda se ta denar tega filma ne bo dala narediti. In zares tudi po naših sicer optimističnih obračunih je bilo tega denarja kar precej premalo. Moram še to povedati, da smo ta film v bistvu začeli delati pred slovensko vojno, med vojno smo ga pripravili in takoj po vojni snemali. In zares je pa mogoče zelo težko nekomu, ki je star takrat 28 let, dopovedati, da on tega ne more, da ima 250 tisoč dolarjev, ne more filma posneti.
In seveda, ure bi lahko govoril o raznih dogodivščinih anekdotah, recimo o tem, kako seveda Japonci niso hoteli tega denarja nakazati v državo, v kateri divja vojna, in smo potem ta denar morali švercati iz Avstrije. Tako si predstavljali tri mulce pri 28 in pred njih zložijo 250 000 dolarjev, ki še nikoli prej, pa niti pol nisem videl na kupu, in si jih mi tlačili v žep in nekako švercamo čez mejo. Spomnim se recimo tega, kako smo na koncu tega snemanja v Portorožu vsak dan založili dve roli filma, da so nas pustili spače tam. Potem se spomnim recimo svojih starejših kolegov, starih mačkov na filmu, ki so seveda dali že svašta skozi in ko so videli to našo zagretost in ta idealizem, s katerim smo se lotili te cele zadeve, so na koncu pisali svoje privatne čeke, da smo lahko natankali kamione, kombi in se sploh pripeljali na snemalna mesta. Ampak zares tist, kar mi je, recimo, kar mi je ostalo od tega filma, je občutek cele ekipe, ki je verjela v to osnovno idejo, da delamo nekaj, kar je dobro, kar je fajn. In zares tako izgledajo potem snemalci, kar so zelo zadovoljni. In ta občutek te energije, ki je vladala takrat na tem snemanju, mi je ostal še do današnjega dneva, po 23 letih. In zares je še pomembno tudi to, da kljub temu, da nisem pri tem filmu zaslužil niti enega evra, niti enega centa ali vem, kaj smo že takrat imeli tolari. In recimo moje spoznanje, številka ena, bi bilo, da filma absolutno ne delaš zaradi denarja. In takoj, ko smo to spoznali, ampak verjetno še ne realizirali, smo se vrgli v naslednji projekt. To je bil film Gypsy Eyes, to je bila ameriško-slovenska koprodukcija. Verjetno smo se po uspehu Babice gre na jug malenko že videli z eno nogo v Hollywoodu, tako pač ta prevzetnost, mladostna dela. In seveda smo našli najslabše možne producente ameriški, ki so pretresli sabo en scenarij, ki je bil neki copy-paste bullshit. In zares, moram priznati, prebral sem zgodbo, scenarije pa nikoli do konca, ker se mi ni ljubilo. In seveda to nekako ni ta odsotnost te ideje, tega zanimivega, zakaj delamo film, je nekako izparela tudi v nas. In tam je nastala ta fotografija, ki ni več. Ok. V glavnem te fotografije bi bili trije. Z režiser in jaz edini odvetnik, ker mi po petem dnevu nisem se več pogovarjala. In seveda v takih okoliščinah je film narediti zelo težko. Ne? In seveda, tako da je bila muka snemati ta film, je bila muka tudi gledati ta film. Film je zandrek. Ne? In zares je spoznanje številke dve, ne? Da prav nobenega smisla nima, če nimaš scenarija, če nimaš osnovne ideje, ki bi vsej malenkost, ne vem, pila vodo. In zares sem se po snemanju tega filma, že na snemanju, sem se odločil, da mogoče jaz tega ne rabim delati v življenju, da bo naj bilo kaj drugega in da enostavno s filmom ne bom več snemal. In zares sem se tega svojega principa, nisem se takrat mislil, da sem toliko časa držal 20 let. Zatem je prišlo, to je pa neka druga prezentacija, obdobje, v bistvu delal sem 20 let, so delal v glavnem samo reklamni filme. In zares ti reklamni filmi so bili moja prava filmska šola. Zato, ker zares vsak mesec, vsak teden zamenjaš stil, zamenjaš način razmišljanja, zamenjaš koncept. In tist, kar me je tudi zelo privlačilo pri delanju teh filmov, je to, da zares ni tu nekih zaslug za narod. Zares nisi si pridobil ničesar s tem, da si naredil dva ali pa tri dobre filme. Zato, ker si vreden samo to, kot si vreden tvoj ta zadnji. In če je ta zadnji za nič, si zelo hitro postaneš zgodovina. In iz tega je prihaja moje tretje spoznanje, da je nujno potrebno se lotiti vsakega projekta, za katerega se odločiš, da ga boš delal, tako, kot da je tvoj zadnji v življenju. In zares tako tudi delaš.
pri 50-ih letih, ki sem jih tudi doživel, je prišla verjetno ta kriza srednjih let in jaz upam, da bo zdaj ta fotografija tukaj, ker drugač ne bo nič s tem jokom. Ljudje razmišljamo takole, večina moških, mogoče kakšen tatu si daš na roko, ne? Harley Davidson bi bila mogoče tista želja. Moja glava je mogoče malo drugače funkcionirala in zares me je po 20-ih letih začelo mučiti spet to, da bi nekaj naredil. Že nekaj časa sem nosil neko idejo v sabo o nekem liku, ki se spreminja, ki smo ga kasneje imenovali, Tomaš Kazer, tu je pa manjka enih pet še. V glavnem, pet bih moralo biti, to je pet, en lik, ki se spreminja in je v vsaki epizodi nekdo drug. Zares sem si želel narediti ne samo to idejo zrealizirati, ampak tudi narediti nekaj, kar bi, če egoistično rečem, jaz lahko na tej slovenski televiziji gledal. In potem se je začelo eno zanimiva izkušnja. Prvi življenju, ker jaz ne pišem scenarijo, sem se odločil poiskati scenarista, se pravi človeka, ki zna neko idejo, spraviti v neko obliko. In prišel je ene zanimive ugotovitve, da v Sloveniji obstaja na ducate režiserjev, ki od svojega dela lahko živijo in niti en sam scenarist, ki bi lahko od svojega lastnega dela živel. Moram priznati, da mi je to precej pretreslo in potem sem pogledal, kaj delajo drugi, ja, vsi režiserji pač pišejo in ni mi preostalo druge, kot da sem seveda sosedil in kot scenarist napisal to nadaljevanko smo posneli in seveda se je zgodba začela ponavljati. Spet smo imeli polovico denarja, ki je bilo možnih za celo zadevo in zares je seveda ekipa, ta fotka pa je, no, je spet zahvalil nori ekipi, ki mi je pomagala, da ta projekt pripeljemo do življenja. In zares spoznali številke 4, da je tist, kar je osnova slovenskega filma, se pravi scenaristika, tako podhranjena in absurdno pocenjena. Recimo, honorar scenarista je nekje na nivoju drugega tonskega tehnika. Jaz sem to prvič se s tem ukvarjal, s temi številkami in moram priznati, da sem bil zelo, zelo presenečen. Zares, Slovenija nameni 8 milijonov za film, po mojih podatkih, niso ta mogoče 8 milijonov, niči vse še, ali pa mogoče malo manj, ampak 8 milijonov v osnovi sem uspel zračunati za film. Ampak od tega za produkcijo, se pravi za to, da dejansko napišemo scenarije, posnamemo, zmontiramo in jih damo v kino ali pa na televizijo, 3,5. Mogoče bi se na tem mestu celo izognil temu komentarju, zakaj 8 pa 3,5. Verjetno oni že vejo, zakaj to delajo, ampak zanima me, ko sem začel raziskovati, na kakšen način in kdo to določa, kako se bo te 3,5 milijona porabilo, sem ugotovil eno zadevo, da v bistvu obstaja ena komisija, ki je sestavljena iz precej različnih ljudi, od tega je, ko sem jih par pogledal za, ne vem, za zadnjih 6 let nazaj, da je mogoče samo, da so bile 2 ali pa 3 ljudje, ki so kdajkoli v življenju en projekt pripeljali od ideje do scenarija in do končnega filma, se pravi, ki imajo neko relevantno izkušnjo, kako se to dela. In zares je tista še ena bolj pomembna zadeva pri celi zadevi to, da zares je to neprofesionalna funkcija, ljudje niso plačeni za to, in zares tudi za to ne odgovarjajo. Se pravi, popolno vseeno je, kaj počnejo. Tako na nek način smo en tak kinoklub, ampak verjetno najdražji kinoklub na svetu. In spoznanje številka 5, ki prihaja iz tega, da to počnemo že leta in leta. Sem se sposodil pri Albertu Einsteinu in to je njegova definicija norosti, da počneš vedno eno in isto in pričakuješ drugačen rezultat. In če sem to srečno na ključe nekako poskusil spraviti na en skupni imenovalec, bi mogoče bila ta njegova definicija. Še manjka nekaj, ne, okej. Čudaško je, ni čisto, bi bila še ena slika mene iz zdajšnjih let, ampak zares ne vem, če sem odgovoril na vprašanje, zakaj Slovenci ne maramo slovenskih filmov. Ampak spomnim se enega odgovora na to moje podobno vprašanje, ki ga je povedal en starejši dramaturg. Rekel je, Peter, ljudje so glupi, ne razumejo ničesar. In če bi se hodil s tem arogantno definicijo strinjati, bi mogoče moral reči, da se zato, zakaj ne gledamo slovenskih filmov, krivi vi gledalci. Hvala.